Oh. Dejan, na vrh kamina v gori. Kako je, utrujeno? Ja, moja narodna ta dinamična vrh. Ja, ja, zelo. Vse tako kot plešeš. Bomo pol zamenjali za statično. Ja, tako je v kamin pleže z dinamično vrvjo. Si v kadru? Si noter v kadru? Lepe, lepe te. Zelo lepo. Kaj potegne se? Pogledaj, še sem. Rik, je tu. Bože, reva še bolje. Ja, ne, ne, vem. Ej, kaj je, orto, je videl, a? Zdaj, gori že ima videl na drugo kamer je kafiolarska breznica. In pole ven. Živjo. Kolikor ključ je dal, kaj je. Samo za namalo filme. Zdaj sem kupom pjer. Ja, je. Je, prav.